Drage gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Z vami sem Anakonda. Današnje novice začenjamo z javljanjem v živo z množičnih tajnih protestov, ki pretresajo vsa večja mesta v državi. Naj spomnimo, Društvo za zaščito korporativnih pravic in svoboščin je v podporo tajnim mednarodnim sporazumom CETA in TTIP sklicalo protest, ki so se ga tajni udeleženci udeležili v doslej še nevidenih številkah. Po ugibanju policije gre morda za celo največji protest v podporo neki pobudi v zgodovini Slovenije. Vendar pa je po navedbah direktorja slovenske policije Dina Zaura zaradi tajne narave tajnega protesta njegove učinke težko izmeriti. Besedo predajamo našemu poročevalcu. S trga Leona Štuklja v Mariboru se v studio v živo oglaša Marko Komar. Marko, pozdravljen. Ana, dober večer. Marko, koliko ljudi danes na trgu Leona Štuklja podpira tajne trgovinske sporazume? Ana, kot je povedal že predstavnik slovenske policije, je zelo težko oceniti točno število udeležencev. Saj kot vidite, protest poteka v strogi tajnosti. Po ocenah nekaterih strokovnjakov naj bi tu na trgu Leona Štuklja protestiralo vsaj 30.000 ljudi. S svojo tajno prisotnostjo zahtevajo takojšnjo uvedbo sporazuma CETA, ki bo vsako leto dvignil slovenski bruto domači proizvod za kar 0,001%. Ana? Marko, kakšne zahteve imajo udeleženci današnjih obširnih tajnih protestov? Udeleženci današnjih protestov vsekakor zahtevajo delovna mesta. Poudarjajo, da gre vsaj pri sporazumu CETA za povsem nove oblike zaposlitve. Te imajo po novem negativen predznak. Študije namreč ocenjujejo, da bo Evropa s CETO pridobila minus 200.000 delovnih mest. Slovenija pa bi lahko računala na minus 3 do minus 5 novih delovnih mest v 10 letih. Po navedbah tajnih protestnikov tukaj v Mariboru bi to pozitivno vplivalo na veliko število neobstoječih delovnih mest, s katerimi se ubada država. Minus in minus da plus, kričijo v en glas. Prav tako tajni protestniki zahtevajo ukinitev slovenske suverenosti, saj je država s svojim nesmotrnim vpletanjem v gospodarstvo opeharila kar nekaj tajkunov, čemur pa bi uvedba mednarodnega arbitražnega razsodišča hitro naredila konec. Vendar pa najbolje, da poprašamo kar enega od udeležencev protesta. Gospod, zakaj ste danes tukaj? Marko, a imamo težave na zvezi? V studiu nismo slišali ničesar. Ana, ne, zvezo je vse v redu. Žal pa je, kot je tajni sogovornik v strogi tajnosti povedal, v interesu javnosti, da na dan ne pride preveč podatkov o tajnih sporazumih. Marko, hvala za izčrpno poročilo s protestov. Silimo se v Ljubljano, pred parlament, od koder poroča Samo Strel. Samo, dober večer. Dober večer, Ana. Samo, prejeli smo informacijo, da poslanci grozijo, da se bodo, če se protesti nadaljujejo, seznanili z vsebino trgovinskega sporazuma med Kanado in Evropsko unijo CETA. Kakšno je torej stanje na tajnih protestih v prestolnici? Ana, stanje tukaj je naravnost dramatično. V tajnosti zbrana množica namreč ostro nasprotuje grožnjam parlamentarcev, da bi se ti seznanili z vsebino tajnih sporazumov. V primeru, da bo začel slovenski parlament v strogi tajnosti ovirati uvedbo sporazumov CETA, TTIP in TISA, tajni protestniki, tukaj, kot vidite, zbrani v izjemno visokem tajnem številu, grozijo z skrivnim vdorom v parlament. Da bi to preprečili, je slovenska tajna policija postavila skrivne tehnične ovire, ki razneto tajno množico komaj ločijo od parlamenta. V pripravljenosti imajo tudi tajni vodni top, vendar ga tajna policija verjetno kljub vsemu ne bo uporabila, saj ne želi prekomerno trošiti slovenske vode. Zdaj, ko je oskrba z vodo namreč naša ustavna pravica, je treba za njo ravnati racionalno, da je bo ostalo dovolj še za zasebne korporacije, ki te današnje proteste tudi organizirajo. Samo, hvala ti za poročilo. Pa se vrnimo v Maribor, od koder imamo sveže informacije. Marko, kaj se dogaja?
Tukaj so pravkar zaključili nastop evropski poslanci. Ti so udeležencem tajnega protesta obljubili, da bodo svojo odločitev o tem, kako bodo februarja v Evropskem parlamentu glasovali o sporazumu CETA, še naprej skrbno držali zase, kot se za sprejemanje tajnih sporazumov spodobi. Pozivi se strani nergačev, ki bi radi že prej vedeli, kako se bodo njihovi predstavniki v EU odločili, jih pri tem nikakor ne bodo omajali, so povedali. Marko, ali so poslanci omenili, kaj nameravajo storiti glede tistih posameznikov, ki so se drznili stopiti iz te homogene vrste in obelodaniti svojo odločitev? Tega niso želeli razkriti, saj je pomembno, da zadeva ostane v strogi tajnosti, so povedali. Niso namreč prepričani, da se med udeležence današnjih tajnih protestov ni infiltriral kdo, ki bi lahko njihove tajne načrte prekrižal. Marko, hvala. Samo imamo zdaj tudi v Ljubljani kakšnega sogovornika. Res je. Gospa, zakaj ste danes tukaj? Zakaj ste na teh tajnih protestih? Samo glede na tišino, očitno tudi v Ljubljani precej uspešno komunicirate v tajnosti. Ja, to je sicer res, a žal sem gospo izgubil zaradi enega drugega razloga, in sicer nekdo je na drugem koncu trga pravkar spregovoril na glas, zato je gospa hitro odhitela, da bi na ta hud prekršek opozorila tudi tajno policijo. Sicer lahko dodam, Ana, da tajna policija tajno nadzira tudi več kot 60% slovenskih državljanov in državljank, ki izrazito sporazuma ne podpirajo. Torej, ta večina bi lahko resno ogrozila njihovo sprejetje s svojimi seveda neciviliziranimi, vulgarno vidnimi protesti, na katerih nerazumno zahtevajo ohranitev delavskih pravic, prehranskih standardov, zdravega okolja in državne suverenosti. Sumi se, da vse to v resnici ogroža morebitno minimalno rast gospodarstva, kar pa je seveda veliko bolj pomembno od dobrobiti ljudi in okolja. Samo hvala. Drage gledalke, spoštovani gledalci, kot ste lahko videli, tajni protesti v Mariboru in Ljubljani potekajo zelo uspešno. Enako poročajo iz Kopra, Celja, Kranja, Novega mesta, Murske Sobote in Črne na Koroškem. Kdo ve, morda bi veljalo razmisliti, da bi tako učinkovit način izražanja mnenj in zahtev uporabili tudi v prihodnje, ko se za to pojavi potreba. Morda bi ga veljalo peljati tudi v našo hišo. Zdaj pa k kulturi.